živijo sem skupaj. Evo, na Radio Ekspres skupaj z vami delimo dvojno srečo. Decembra torej pomagamo družinam, ki se enostavno ne morejo privoščiti prazničnih nakupov. Prav za te družine skupaj z Anino zvezdico nakupujem v trgovinah Interšpar in to vsak delovnik. A smo pripravljeni? Gremo v šoping. Ostaneš sam z dojenčkom, brez pomoči. Tako da, to je moj današnji nakup. V Interšparu nakup, ki bo nekomu, ki si praznični nakupov ne more privoščiti, zagotovo polepšal praznike. Nagrajeni pa boste tudi vi na radioexpress.si, pošljite do centa natančen znesek današnjega nakupa in morda vas še jutri pokličem. To je ta dvojna sreča na Radio Ekspres. Prijavite se zdaj na radioexpress.si. Dvojno srečo omogočajo nakupi v trgovinah Spar in Interspar.